projektu Pospeši ritem smo združili najboljše strokovnjake v Sloveniji na področju teka in gibanja. Ljudi želimo motivirati, da se gibajo več in bolj pogosto. Vse skupaj je bilo organizirano resnično zelo dobro. Nisem imel pomislekov pri pridružitvi tej akciji. Smo dobili ogromno število trenerjev, mislim, da je bilo po celi Sloveniji 20, ki so strokovnjaki na svojem področju. To je bilo pač tisto vodilo, no, da res rekreativni tekači dobijo nekaj, kar je zelo težko na enem mestu dobiti. Dostopen širši množici ljudi, kajti to je brezplačno. V okviru projekta Pospeši ritem smo se dotaknili tudi področja prehranjevanja, ki je zraven treninga in počitka seveda ključnega pomena. Vemo, da je v skupini lažje začeti, motivacija ljudi je boljša. Spoznal sem, kako pravilno trenirati. Aktivni, pa seveda hkrati tudi pod strokovnim nadzorstvom. Trenerki sta super, najboljši. Poznavanje novih ljudi, novih izkušenj. Trening poteka pod nadzorom, sistematično. To, da sem šla migat, da sem izboljšala svojo tehniko teka. Tako da res dobra ideja za uveljaviti športno ljudi. Predvsem sem pridobila večje veselje za tek. Smo strokovni tim in pomagamo ljudem pravilne tehnike teka, da se naučijo. Veliko količino samih izkušenj in dejansko tudi informacije, katere želimo deliti z samim tekačem in tekačicami. Amaterji teki, da se lahko naučijo pravilnega teka. Za vse, od tistih, ki so že tekači, do tistih, ki recimo še hodijo, pa bi radi postali tekači. Bistvene prednosti so sigurno kompleten trening, se pravi od ogrevanja, ohlajevanja in samega glavnega dela treninga, potem tekačka tehnika, ki se jo učimo. Te abecede teka pa tega. To mi je bilo največ, kar mi je pomenilo. Pa disciplina. Dobil sem odločno motivacijo za trenerski tek. Same pozitivne stvari. Bilo je zelo prijetno in mislim, da so udeleženci odhajali z teh tedenskih srečanj ob torkih in četrtkih zelo zadovoljni.